kakšna je diagnoza sploh vaših dvojčkov? Naših dvojčkov je, že ima tam tretje do četrte stopne, ene je pa od četrte do pete, tako je pač tam bilo rečeno. Ne? Ja, večja je stopna, slabša je možnost za večji napredek. Ne? Sem pač midva sem se odločila, glede na malo tudi izhajava iz sebe, se odločila, da pač morava nekaj najdeti neko pomoč, da njima čim bolj pomagava. Nama je cilj hoja. Ne? In to je cilj in želja. Ne? Kako poteka vaš navaden dan? Ga lahko malo bolj opišete? To bi bolj mamica znala opisati, ker je večinoma ona z njima. Ne? Jaz lahko samo toliko, ker sem zraven, ker tudi hodim v službo. Drugač pa zjutraj se ostanemo, se pripravimo, gredo fanti v stojko, da se pripravita, potem gresta na triurno terapijo, potem prideta nazaj, je pokosilo, spet v stojke, potem, če lepo vreme, gremo malo ven, potem še malo sami potelovadimo in potem je že večer. In se nam dan obrne kot zelo hitro. No? Delate z dvojčkoma Anžejem in Enejem. Kakšno je bilo njeno stanje, preden sta prišla in kako se razvijata zdaj s pomočjo te terapije? Pred nego što su došli ovdje, blizanci nisu bili vertikalizirani, nisu imali motoriku kretanja. Danas je Nej već vertikaliziran na hodalici, radi solidne korake, a Anže radi četvronožno puzanje. Znači, u vremenu od nekoliko mjeseci smo napravili veliki pomak u njihovom motoričkom stanju, gdje su oni imali prognozu da neće nikad hodati. Kako pa poteka zdravljenje in kakšni so napredki otrok? So vidni v tem času, odkar ste zdaj v Zagrebu? Ja, moram reči, da zelo vidni. No. V glavnem, ko smo prišli, je Enej bil na vseh štirih, ne, to je že dosegel, drugač pa od takrat pa do danes je pa to tako velika razlika, da se sploh ne da povedati. No. Eneja se že vertikalizira, to pomeni, se že postavlja v končen položaj, s tem, da ga učijo že na hodalici hoditi. Anže se pa tudi zdaj že ustal in ga bodo počasi začeli že učili hoditi. S čim si pa dvojčka pomagata, oziroma kaj vse potrebujejo otroci z njuno diagnozo doma? Doma, ja, odvisno, ne. Če starši delamo z njimi, morajo imeti razne pripomočke, kot so valj, terapevtske blazene, stojke, prilagodljive vozičke, tako da ti to pač malo pomaga tudi pri domačem delu z njimi. Ne? Je pa to na dnevni bazi 100 evrov na dan za enega. Ne? To pomeni 200 evrov na dan mi plačujemo terapije za oba fanta. Zakaj ravno Zagreb? Zakaj ne recimo zdravljenje v Sloveniji? V Sloveniji je pač takim otrokom pripada enkrat na teden nevrofizioterapija. Ne? In če iz sebe izhajam, ne, jaz se tudi gibam vsak dan, ne samo enkrat na teden. Ne?
Thank you.